Malo delo buri duhove, tudi z demonstracijami, ki so potekale z razgrajanjem pred parlamentom in uničenjem obličja parlamenta. V stranki mladih Zeleni Evrope nasprotujemo takšnemu zakonu, kot je predlagan, pa ne zgolj in samo zaradi študentskega dela in kot bi nekdo želel posplošeno dejati ščitenja študentskih servisov, študentskih organizacij, očitno je v tem zakonu veliko škodljivega. Zakon je preveč birokratski, prinaša en kup nekih administrativnih zadev, ovir, v praksi ne bo izvedljiv in težko ga bo celo nadzirati. Vse te omejitve so nesmiselne, edina omejitev smiselna je seveda po davčni plati. Kar se tiče študentskega dela, ki je korektiv, socialni korektiv za to, da lahko nekateri študentje študirajo, bi pa država morala ravnati malo bolj smiselno in če bi država ravnala iskreno, bi se najprej vprašali, zakaj se ukvarja z enim promilom trga dela. 3% študentsko delo zajema na trgu dela. Od 3 do 7% po Šušteršičevi raziskavi študentskega dela je spornega. Torej je to en promil spornega na trgu dela, medtem ko ima država na drugi strani 27% sive ekonomije, beri dela na črno, neplačevanje plač, neplačevanje socialnih prispevkov, plačilno nedisciplino in še bi lahko našteval. Zato se mi ta namen ne zdi iskren. V ozadju tega namena so lovke političnih podmladkov, ki želijo priti do teh sredstev, hkrati pa vsem politikom v parlamentu prav paše, da se študentsko organiziranje, ki je sedaj avtonomno in ki tudi ima sredstva, s katerimi lahko organizira protest, uniči. Jaz mislim, da je potrebno zakon o delu pripraviti celostno. Druge plati dela je potrebno zajeti v ta zakon in ne zgolj v neki podlagi študentskega dela iskati tiste negativne oblike, ki se pojavljajo in tisto, kar delajo študentske organizacije, nekateri funkcionarji zelo neposrečeno in nepravilno, tisto je potrebno popraviti. Potrebno je sistem popraviti, ne ga pa uničiti. Tak zakon, kot ga imamo trenutno predlaganega, pa tudi krha socialna razmerja. Najbolj bo škodil prav mladim na prehodu v zaposlitev, tistim, ki imajo sedaj določene oblike zaposlitve za določen čas, mogoče pa tudi tistim, ki so za nedoločen čas zaposleni. Definitivno ne prenaša nič novega, nič dobrega za socialno varnost mladih. Še posebej pa študentski štipendijski sistem. Govorimo o nekem štipendijskem skladu. Če bi se sredstva, ki bi bila z naslova malega dela ali študentskega dela zbrana, oplemenitila z eno enoto dela preko študentskega servisa in z eno enoto dela delodajalcev, ki to delo uporabljajo in seveda 2, 3, 4 enotami države, bi to bil sklad. Sedaj temu ni tako. In poleg tega, da imamo toliko pomislekov, naj še enkrat povemo, da država ni odgovorna, ker se ne zna pogovarjati, ne zna poslušati, daje svoje trmaste predloge naprej in mislim, da je tiste izzive, ki so bili izvala tudi sama.